Dober večer, dragi bratje pa sestre. Danes se moram oglasiti, je skrajni čas, da povem, kar sem opazil pri temu morilskemu zakonu, na katerega se boste v nedeljo odpravili na referendum. Zakon je napisan tako, da bodo lahko brezplačno prišli do vaših organov za mednarodno trgovino. Zakon je napisan tako, da ne rabi obvestiti svojcev. Zakon je napisan tako, da ne rabi pacient niti se podpisati. In zato je ta zakon, ima napačen naslov. In pravilen zakon je morilski zakon, zakon o prostovoljnih darovalcih organov za mednarodno trgovino z organi. V Kanadi po tem zakonu umorijo 5% državljanov in je to v skladu z agendo 2030, zmanjšanje pobit polovico prebivalstva na svetu. Slovenija isto sledi tej agendi. Zakon bo zelo verjetno sprejet, zato ker imajo zle sile takšno moč. Zato vam predlagam, da tisti dan, ko bo zakon sprejet, vsi doma napišete pismo, v kolikor boste hospitalizirani v naslednjih letih v svojem življenju, da nikoli ne boste dovolili evtanazije. In dajte to podpisati še 2 pričam in ta papir imejte doma in še eno kopijo naredite, ko boste šli v bolnico, da se ne bojo drznili vas ubiti. En člen je tak, zelo zanimiv, 7. člen, 5. točka, lečeči zdravnik. Prva alineja, pacienta spodbudi, da v svoji nameri uveljavljati pravico do PPKŽ pogovori z bližnjimi osebami. Tule noter ni napisan, da mora zdravnik obvestiti svojce. Samo da mora pacienta spodbuditi. In da ni potreben podpis. Nadalje v 8. točki, če pacient ne zna ali ne more podpisati, mora biti to v listino zapisano. V tem primeru pred notarjem na listino postavi svoj ročni znak. Noben nima svojega ročnega znaka. In obrazec izpolni lečeči zdravnik pred notarjem. Vse je narejeno tako, da je to morilska organizacija, ki ga bo izvajala politično nastavljena petorica, komisija za pobijanje. 5% jih v Kanadi pobijajo, v Sloveniji jih bojo pa kolikor jih boste dovolili. Bog pomagaj. Jaz sem vam povedal, morilski zakon je na poti. Dajte glasovati proti, če bo sprejet, podpišite papir, da nikoli ne boste evtanazirali pod nobenimi pogoji in s tem papirjem pojdite v bolnico. Z Bogom.